kaj uspešnega bilo narejeno v tem času. Pozdrav kolegici Romani Tomc, ki se nam je pridružila danes in sem zelo vesel, da skupaj upravljamo to turo po Sloveniji. Pozdrav gospodu Leopoldu Lopezu, našemu kolegu iz Španije, ki je tudi z veseljem spremljal napredek po drugih državah, sam prihaja pa, kot sem še dejal, iz Španije. Med nami ste tudi župani, tisti, ki delate v razvojnih agencijah in sem vesel resnično, da bomo lahko izmenjali ta stališča. Stališča lahko izmenjamo, če imaš v omizju kompetentne goste, zato se vsem iskreno zahvaljujem za prisotnost kolegici Milenci Krajnc, županji Kozega, cenjenemu Marku Lotriču, predsedniku državnega sveta, spoštovanemu kolegu, nekdaj sva bila županska kolega, tudi ministra sva bila oba v slovenskih vladah, ono pravila danes to odgovorno delo, dr. Aleksander Jevšek, minister odgovoren za kohezijsko politiko in pa regionalni razvoj. Z nami je tudi Marko Jurak, domači podžupan in resnično bo Monika Kirbiš-Rojs, zame največja poznavalka kohezijske politike v Sloveniji, kot trikratna državna sekretarka na tem področju. Verjamem, da bo vodila spretno ta pogovor med nami. Ker pa, kot sem že dejal, smo v termah Olimje, zato predajam besedo gospodu Vasju Čretniku, prokuristu, da nas tudi kot gostitelj na kratko pozdravi. Izvolite. Spoštovani, spoštovane, visoki gostje, lep pozdrav in dobrodošli v termah Olimja. Skratka, veseli smo, da je to srečanje danes tukaj pri nas, ker mislim, da je to pravo mesto za to in ob tem zahvala vsem vam, da ste prišli, najbolj po gospodu Bogoviču, da je to organiziral pri nas. Smo imeli že kar nekaj uspešnih srečanj tukaj in verjamem, da bo tudi danes tako. Želim vam uspešno delo in vse dobro. Hvala. Evo, kot sem že omenil, hvala za to gostoljubje. Mimo grede smo prej v pogovoru spremljali tudi o tem, da Terme Olimje imajo uspešen projekt tudi na Hrvaškem, se pravi v Tuheljskih toplicah, zato je ta povezava resnično tu na meji dobra in sam. In sončno mislim, da kar delava na tem, da bodo odnosi med Slovenijo in Hrvaško še boljši in mislim, da vsi vsak na svoji ravni lahko nekaj k temu pripomoremo. Monika, beseda je tvoja in izvoli, prosim, za vodenje tega le omizja. Hvala. Hvala, Franci, za besedo. Hvala tudi za povabilo v imenu vseh udeležencev okrogle mize. Zdaj, mogoče sam tehnični napotek za začetek. Glede na to, da so potem predvideni še obiski terena, bomo tam nekje najkasneje 10-15 zaključili. Imamo predvidenih dva kroga vprašanj, tako da vsak krog, vsak udeleženec omizja približno 5 minut. Začeli bi z gostiteljem, to je gospod Marko Jurak, podžupan občine Podčetrtek. Za kar se tiče občine Podčetrtek, je zelo uspešna pri koriščenju evropskih sredstev, to se v bistvu vidi na vsakem koraku, tako da vam ob tej priložnosti tudi iskreno čestitam. Prosila pa bi vas, če nam lahko opišete vaše izkušnje z evropskimi projekti, predvsem kaj ste v občini uspeli za pomočjo evropskih sredstev urediti. Ja, hvala lepa za vprašanje. Najprej pa izkoristil to priložnost in vse lepo pozdravil v občini Podčetrtek, visoke goste, predsednika državnega sveta, gospoda ministra, gospe in gospoda poslanca Evropskega parlamenta, gospod županjo, gospoda župana Čakša, tudi vidimo tam in ostale visoke goste. Ja, hvala lepa za vaše čestitke. Res v preteklosti smo v občini Podčetrtek uspeli kar nekaj postoriti tudi z evropskimi sredstvi. Preprosto povedano, želimo v občini Podčetrtek narediti optimalne ali pa odlične pogoje tako za naše občane, kakor tudi za obiskovalce, ki pridejo k nam in kakorkoli tudi za naše gospodarstvo. In evropska sredstva pri dosegu tega cilja so nam v veliko, veliko pomoč. Namreč tudi občino skušamo regionalno razvijati po vseh predelih, čeprav ni ravno velika občina, ampak vseeno ne razvijamo samo Podčetrtek, ampak razvijamo tudi druge lokalne predele, kakor skušamo zadostiti in spodbujati razvoj vseh starostnih skupin. Nekako, da smo skladni
po starosti, po regionalno in tako naprej. In še tak, kot rečeno, evropska sredstva so tist nek dodatek, ki je tukaj v veliko pomoč. Če bi malo naštel te projekte, ki so bili izvedeni v teh, rečemo, 15-17 letih, ko je več denarja tega evropskega tukaj, bi mogoče začel pri tej osnovni infrastrukturi, ki ljudje, občani jo rabijo, pa recimo, da začnem z čistilnimi napravami. V teh letih smo zgradili 6 čistilnih naprav, primarno kanalizacijsko omrežje in na nek način smo v naši občini zaključili z temi aktivnostmi. Torej imamo regionalno pokrito s temi zadevami komplet to infrastrukturo. Potem drugi večji projekt je bil projekt vodooskrbe v porečju Sotle. Tudi to nam zelo pripomaga k kvalitetni oskrbi z tem, bi rekel, primarnim virom, to je voda, ne, da imamo kvalitetni vir in tako naprej. Potem tretja zelo pomembna zadeva na regionalni ravni so ceste. Mi imamo preko 300 km lokalnih cest in kar veliko zadev cest smo uredili tudi z evropskim denarjem. Potem naslednja zadeva, ki ni samo za naše občane, tudi za naše obiskovalce in turistično gospodarstvo, so kolesarske steze. Nekaj kolesarskih stez seveda je izvedla naša državna direkcija za ceste preko tudi evropskega projekta, ampak veliko lokalnih kolesarskih stez smo zgradili tudi z evropskim denarjem, občina direktno. In tudi na tem projektu, če rečemo kolesarskih stez, smo v občini Podčetrtek v bistvu prišli do nekega zaključka tam, kjer je smiselno. Moram pa poudariti, da uspešno sodelujemo tudi z občinami preko Sotle, tudi pri evropskih projektih. Tako smo recimo leta 2007 uspešno izvedli Interreg projekt v Zagorskih selih. Tam je bila obnova osnovne šole, pri nas pa tudi nekaj cest. Tako da to sodelovanje lepo gre tudi čezmejno. Eden prvih večjih projektov v občini Podčetrtek z evropskim denarjem je bila pa izgradnja športne oziroma večnamenske dvorane, ki tudi zelo uspešno služi tako lokalnemu prebivalstvu, kakor tudi tu se izvajajo državna prvenstva, evropska prvenstva in tako naprej. In veliko obiskovalcev, tekmovalcev in spremljevalnega osebe je običajno tu zraven in od tega zelo dobro popolnimo tudi ostale turistične kapacitete. To je bila ziher ena, bi rekel, zelo dobrih naložb, se pravim, tako za lokalno skupnost, kakor tudi za lokalno gospodarstvo. Potem, če gremo malo naprej, energetske sanacije. Tudi to je zelo pomemben segment, kaj se tiče lokalne skupnosti, namreč sanacija šole in ostalih objektov, znižanje teh stroškov ogrevanja, če bi rekel, in obnove, to je zopet tudi zelo pomemben segment, ki smo ga uspešno naredili. Ne. Potem, recimo iz kmetijskega sektorja smo uspeli urediti Trško jedro, recimo tudi obnova stare šole, ravno v času, ko je gospod Bogovič bil minister, je bil na otvoritvi to iz evropskega sklada, evropskega kmetijskega sklada za regionalni razvoj. Zdaj trenutno imamo pa dva večja projekta, ki gresta iz okrevanja in razvoj. To je doživetje grajskega razgleda, projekt, ki je cirka 1,6 milijona, ki je v teku, in potem tudi grajska pot, ki je cirka 300 000 evrov. Moram omeniti, da projekt obnove gradu, če tako rečem, je to dejansko ta druga faza, prvo fazo osnovne sanacije pa smo že probali iz lastnih in državnih interventnih sredstev že v minulih 2-3 letih tudi posanirati. Zraven so pa pomembni tudi tako imenovani last projekti, ki so ti nekaj manjših vrednosti, ki tudi doskrat se kaj iz evropskega denarja naredi. Tako smo tudi kake zadeve skušali narediti, kake poti, kake sprehajalne poti, obnova igrišč oziroma igral in tako naprej. Ampak te so manjše zadeve. Tako da nekako smo skušali biti na tem področju uspešni, imeti projekte na nek način v predalu in ko je pravi
trenutek pravi razpis dejansko dati ven in jih potem tudi realizirati. Hvala, gospod Jurak, namensko smo tudi začeli z vami zaradi tega, da ljudje tu dobijo občutek, koliko so ta sredstva dejansko tudi za občine pomembna in da brez teh sredstev razvoja praktično ne bi bilo v zadnjih 20 letih. Nadaljujemo z ministrom za kohezijo in regionalni razvoj, dr. Aleksandrom Jevškom. Spoštovani minister, vi ste bivši dolgoletni župan mestne občine Murska Sobota, predsedovali ste skupnosti občin Slovenije, bili ste član slovenske delegacije v odboru regije Evropske unije in tudi namestnik vodje te delegacije. To so vsekakor izkušnje, zaradi katerih vas pač tisti, ki delamo na tem področju, cenimo, ker verjamemo, da dobro razumete problematiko regionalnega razvoja. Dejstvo je, da se kohezijska politika tam od leta 2020 srečuje z turbulencami, najprej pandemija COVID-19, nato vojna v Ukrajini, energetska kriza, zdaj v Sloveniji še poplave. Zato bi vas prosila, če nam lahko orišete, kakšno je trenutno stanje koriščenja evropskih sredstev v Sloveniji, tako za obdobje, ki se izteka, se pravi 14-20, kot tudi za obdobje 2021-2027. Pa če se lahko dotaknemo, glede na razmere, še načrta za okrevanje in odpornost, vemo, da je v pristojnosti Ministrstva za finance, vendar bi kljub temu vprašala, kje tiči razlog, da se ta sredstva za poplave, za protipoplavno zaščito in tudi za zaščito pred plazovi vztrajno nižajo. Če gremo primerjati dokument, ki je bil oddan oziroma potrjen 1. julija in pa zdaj zadnjo spremembo, se vidi, da je tukaj razlika. In pa glede na to, da je dogodek namenjen predvsem lokalnim skupnostim, me zanima še, kaj lahko v tem letu in pa v naslednjem letu v bistvu lokalne skupnosti pričakujejo oziroma katere konkretne razpise. Izvolite. Hvala lepa, lep pozdrav. Hvala lepa poslancu za povabilo. Z veseljem sem se udeležil. Dovolite mi pa, da začnem ta sklop, ki je precej obsežen, z anekdoto. Namreč Peter Misja, moj dober prijatelj in sožupan, mi je že kot ministru enkrat in predsedujoči skupnosti občin povedal na enem sestanku, je rekel, mi male obmejne problemske občine smo slabo financirane, pa to sveko, Peter, kako to lahko ti rečeš, če si mi enkrat rekel kot župan, da si že vse naredil iz evropskih sredstev in da ne veš več, kaj bi delal. In res je to, da je mogoče odlična izbira kraja današnjega našega konference, prav po četrtek, ki je vzor lahko, kako obmejno problemsko območje, če ima dobre projekte, če ima dobre ljudi, izkoristi kohezijska sredstva, sredstva Interreg programov in to se, kot je bilo uvodoma povedano, vidi na vsakem koraku. In to lahko spodbuda tudi ostalim občinam, ki pogostokrat iščejo razloge za zaostanek v razvoju, ki je druge, ne da bi začeli pri sebi. Ni enoznačno vse skupaj, ampak če se zdaj vrnem na vprašanja, ki so bila postavljena. Izteka se finančna perspektiva 14-20 in Slovenija deli 6. mesto s Portugalsko po uspešnosti črpanja, kar pomeni, da smo danes na 93% počrpanih sredstev od 3 milijarde 400 približno, smo počrpali 3 milijarde 107 milijonov. Še do konca novembra bomo oddali preko Ministrstva za finance za 200 milijonov zahtevkov, tako da definitivno bomo v tem obdobju 14-20 100% počrpali vsa evropska sredstva v višini 3 milijarde 400. Mi že zdaj tiste bistvo izplačila delamo iz tako imenovanega overcommitmenta, to se pravi iz nacionalnega proračuna, kar pomeni, da smo realno evropska sredstva v tej finančni perspektivi, ki se izteka, počrpali 100%. Na to smo zelo ponosni in moram reči, da vsi upravičenci, tudi občine, ki so v veliki meri upravičenke, so dobro pristopile k projektom in jih kljub vsem tem oviram, katerim smo bili priča, pandemiji, vojni v Ukrajini, sedaj pri nas poplavam, energetski krizi, s katerimi se je tudi kohezija kot taka soočala,
smo uspešno zadeve pripeljali do konca. Zakaj vojna v Ukrajini, bi si kdo mislil, marsikatere občine so pri vodooskrbi bile vezane na dobavo materijala iz Ukrajine, Rusije, to se je zaustavilo in je pomenilo v bistvu kar nekaj mesečni zamik pri zaključku kohezije. Je pa seveda ugotovitev vseh ministrov za kohezijo, kadarkoli se srečujemo na formalnih in neformalnih srečanjih, da je kohezija vedno bila in verjetno tudi bo tista, ki bo veliko pripomogla k odpravljanju posameznih kriz, vendar to ne pomeni, da mora kohezija v bistvu obstati, ampak se mora v bistvu denar, ki je žal ali pa na srečo, če rečemo z vidika Slovenije, razvojni denar, redek razvojni denar v našem proračunu, da se ga porabi tudi za blaženje posledic vseh teh nepredvidenih dogodkov. To apliciram tudi na poplave, ki so nas avgusta prizadele in gre dejansko za največjo naravno katastrofo v zgodovini Slovenije in tudi tukaj je kohezija odigrala in bo odigrala pomembno vlogo pri blaženju posledic poplav. Kot veste, je Ministrstvo za kohezijo in regionalni razvoj po sklepu vlade takoj po poplavah dobilo nalogo, da pripravi vlogo za prijavo škode in pa zahtevek za izplačilo iz solidarnostnega sklada. Mi smo prejšnji petek vlogo oddali v Bruselj in včeraj sem dobil potrditev oddaje te vloge strani generalne sekretarke DG Regio in seveda zagotovilo, da bodo vlogo v čim krajšem možnem času natančno pregledali in da bo v skladu z razpoložljivimi sredstvi možno izplačilo avansa še v letošnjem letu in potem obravnava na svetu, v parlamentu v drugem letu, kjer se uvetamo še dodatnih, torej skupaj do 400 milijonov evrov denarja za blažitev posledic po poplavah iz naslova solidarnostnega sklada. Tukaj bi seveda rad podaril, da je ob dejstvu, da je zelo veliko naravnih nezgod v okviru Evropske unije, pa tudi izven nje, kajti tudi del teh držav pokriva solidarnostni sklad, tudi podpora Slovenije pobudi, da bi se sredstva v naslednjem proračunu Evropske unije povečalo na 2,5 milijarde in da jaz sem prepričan, da bodo tudi naši poslanke in poslanci v Evropskem parlamentu potrdili ta predlog komisije, ki bo na mizi, kot rečeno, nekje spomladi naslednjega leta. Zdaj, načrt za okrevanje in odpornost je v pristojnosti Ministrstva za finance, to ste pravilno ugotovili, čeprav ljudje, ko se pogovarjaš, ne ločijo tega in inače evropska sredstva so evropska sredstva. Tako da jaz moram to ves čas ponavljati in tudi danes povem, da pa ne bežim jaz kot član vlade od tega, da smo na področju koriščenja sredstva iz načrta za okrevanje odpornost med manj uspešnimi državami, ampak zato so tudi določeni razlogi, o katerih je minister za finance govoril in razlagal večkrat, tako da ga ne bom ponavljal. Dejstvo pa je, da se je na zadnjem srečanju izpogajal za tako povratna kot nepovratna sredstva, ki bodo še v letošnjem letu nakazane v Sloveniji, mislim, da v višini 540 milijonov evrov. Zakaj zmanjševanje sredstev za poplave? To bom zopet rekel, to je ukrep vlade, jaz sem bil na vladi takrat, ko smo se o tem pogovarjali, predvsem zaradi tega, ker so nekateri projekti proti poplavne varnosti bili realno neizvedljivi, ker so bili načrtovani in dejansko, bom povedal zelo direktno, noben od teh ukrepov, ki ni bil izveden, ni bil predviden na območju, kjer so poplave povzročile največjo škodo na Koroškem in Zgornji Savinjski dolini. Neizvedljivi projekti so pa pogostokrat, ne samo v Sloveniji, tudi ki je v kateri drugi državi, iz čisto banalnih razlogov. Ko sem bil v Prevaljah po poplavah, mi je takrat
župan Tasič povedal in to je dejstvo, da je vodni zadrževalnik, ki bi bistveno preprečil škodo v Prevaljah, bil pripravljen, da je projekt narejen, da je denar zagotovljen, vendar eden od lastnikov zemljišč ne da soglasja za postavitev tega projekta. In zelo dobro je povedal, zdaj ga bom šel iskati in bom pokazal, kaj je s tem svojim ravnanjem naredil. Druga zadeva je protipoplavni nasip na reki Muri v Spodnji Bistrici, kjer je predvidenih 50 milijonov evrov iz prav naslova načrta za okrevanje in odpornost za 40 km obnove protipoplavnega nasipa, kjer Zavod za varstvo narave ni dal dovoljenja, zaradi tega, ker raste tam pač ena bela breza, ki jo niso dovolili podreti. Točno na tistem mestu je počil jesen, je zalil več naselij in pa veliko kmetijskih površin. S takšnimi banalnimi zadevami sve se ukvarjamo in to so tudi razlogi za to, da se denar iz načrta okrevanja in odpornost ne koristi tako, kot je bilo načrtovano. Vendar mislim, da ministri za finance vseh evropskih držav kar aktivno vodijo pogovore o tem, da bi načrt za okrevanje odpornost, ker tudi druge države imajo kar težave, posebej Italija recimo, da bi našli mehanizme, s katerimi bi seveda ta sredstva počrpali hitreje. Odkrito povedano pa v interesu tistih, ki so neto plačnice, pa ni, da bi se ta denar hitro porabil, ker je boljše, da ostane. Torej, to je dejstvo verjetno. Zdaj, kje lahko občine pričakujejo v naslednji finančni perspektivi 2021-2027 sredstva? Mi smo decembra lanskega leta potrdili na vladi in potem posledično tudi na komisiji program za finančno perspektivo 2021-2027, potem posledično čez 3 mesece tudi sprejeli na vladi uredbo za izvajanje, tudi odbor za spremljanje je potrdil ta program in nekje že od aprila meseca naprej so odprti razpisi v finančni perspektivi 2021-2027. In za enkrat imamo odločitev podpori za 60 milijonov evrov, do konca letošnjega leta je napovedanih za 200 milijonov evrov razpisov na različnih segmentih, po različnih ministrstvih, ne bom sedaj našteval, ampak zadeva je stekla, to se kar se tiče cilja 1, kar se tiče cilja 2, to so Interreg projekti. Slovenija je v 3 Interreg projektih vodilni partner, se pravi Slovenija, Avstrija, Madžarska, Hrvaška in poleg tega se še kot partner pojavlja v Slovenija, Italija. Vsi 4 Interreg projekti so odprti, občine in pa upravičenci so se že prijavljali na te Interreg projekte, v nekaterih so že objavljene odločitve in tukaj se mi zdi, da je posebej, sedaj, ko smo v podčetrtku, ta obmejna problemska območja ali pa obmejne občine, te Interreg projekte skupaj s partnerji iz drugih držav odlično izvajajo. Jaz imam 10. decembra sestanek z ministrom za kohezijo iz Republike Hrvaške v Novem mestu in tam se bomo pogovarjali prav o strateškem projektu protipoplavne varnosti iz naslova Interreg projektov. Veliko projektov, to se mogoče včasih pozablja, z naslova protipoplavne varnosti med Hrvaško in Slovenijo pa je bilo izvedenih prav iz tudi Interreg projektov. Mi vodimo sedaj še pogovore, zelo daleč smo iz tako imenovanega švicarskega sklada, to je 16 milijonov švicarskih frankov, z veleposlanico sva prejšnji teden podpisala, veleposlanico Švice sva prejšnji teden podpisala tehnični sporazum, se pravi, tukaj zadeve tečejo, prav tako pa pričakujemo sedaj iz norveškega sklada približno 54 milijonov evrov, kjer pa še pogajanja, mislim, da med Norveško in komisijo potekajo, koliko sem seznanjen, ampak ta sklad je tudi tisti,
katerega smo v pretekli finančni perspektivi odlično porabili. Naslednja stvar, kar se občin tiče, so pa sredstva iz teritorijalnega razvoja, torej dogovor za razvoj regij. Dogovor za razvoj regij smo že kar precej daleč s tem. Vseh 12 regijskih programov, razvojnih programov smo potrdili. Potem program PONI, to je zaposlitev mlajših, starejših oseb, je že v izvajanju v višini, mislim, da 9,8 milijona evrov. Sedaj pa naj občine pričakujejo, da bomo v naslednjih tednih pozvali po posameznih ciljih dogovora za razvoj regij, da bodo lahko prijavljali projekte. Dogovor za razvoj regij je mehanizem, ki poteka od spodaj navzgor. Mogoče potem v drugem krogu bom povedal, da imamo neke dodatne ideje, kar se tega tiče, da bo bolj učinkovito, bolj uspešen. To je to. Moram pa še na koncu povedati, da mi tudi pod nas spada tudi ribniški sklad. Ribniški sklad je z naslova načrta za okrevanje odpornost razpisal nekaj ugodnih razpisov za povratna sredstva, nekaj iz načrta za okrevanje odpornost, nekaj iz ostalih sredstev, ki jih imajo. Tako da občine imajo priložnost in možnost, ne morem. Dobro, bom se tukaj ustavil, pa mogoče, če bo na koncu čas, ali kaj več. Se upravičujem. 5 minut izkozi. Evo, hvala za odgovore. Definitivno tudi Interreg projekti, na njih se pozabila, izjemno pomembni in tudi odlično tečejo, moram reči. Nadaljujemo s predsednikom državnega sveta, gospodom Lotričem. V državni svet ste bili izvoljeni kot predstavnik delodajalcev. Dobro poznate razmere v gospodarstvu, saj ste ustanovitelj podjetja Lotrič Meroslovje, ki ste ga vodili vse do januarja letos, ko ste ga predali hčerki. Podjetje deluje v 7 državah, ima 180 zaposlenih. Ste predsednik Združenja delodajalcev obrti in podjetnikov Slovenije, vodite tudi območno obrtno podjetniško zbornico Škofja Loka in ste član in ustanovitelj kluba, soustanovitelj kluba slovenskih podjetnikov. Zanima me, kakšen je vaš osebni pogled na regionalno politiko in koriščenje evropskih sredstev. Ste se ne nazadnje tudi kot podjetje prijavljali na evropske razpise in pa kakšno je stališče državnega sveta o tem področju. Se pravi, vemo, da se uvajajo pokrajine, da se govori o pilotnih regijah, tako da lepo prosim. Ja, hvala lepa. Najprej in lepo zdrav tudi v imenu državnega sveta, drugega doma slovenskega parlamenta in prvega doma civilne družbe. Lepo zdrav domačinom, županom, županjam, poslankam in poslancem evropskega parlamenta in pa seveda ministru. Tako da ne rečem za začetek, da je državni svet velik zagovornik občin in pa dela, ki ga te občine upravljajo, namreč razvidno je, da vsak evro, ki je vložen v, bom rekel, projekte preko občin, je najmanj dvakrat dobro obrnen in naložen, tako da in po rekel, veliki večini, če ne, vsak evro res služi za to, da se občine razvijajo in da služijo pravzaprav občankam in občanom in pa seveda vsem obiskovalcem. Zdaj, v državnem svetu smo trdno prepričani in verjamemo, da je mogoče to lokalno samoupravo nadgraditi in sicer z ustanovitvijo regij oziroma pokrajin. Mimo grede naj povem, da ima Slovenija to zapisano v svoji ustavi, pa vendarle do zdaj še ni bilo zbrane dovolj politične moči, da bi to tudi udejanili. Zakaj pravzaprav Slovenija nujno potrebuje pokrajine, smo se lahko prepričali pravzaprav v vseh zadnjih krizah, ki so nas doletele, pa da ne omenjam prav posebej od COVID-a naprej, pa se bom poskušal osredotočiti samo na te vodne ujme, kjer pravzaprav vidimo, da je reakcija iz lokalna reakcija, se pravi občinska, absolutno tista, ki je rešila tako življenja, kot pa imovino vseh državljanov, državljan, kjer je bilo to pač poplavljeno. Toliko lažje bi preko pokrajin za začetek,
se pravi, prostorske plane uredili, potem izdajali gradbena dovoljenja, urejali vodotoke, urejali seveda potem naprej deponije, če želimo skrb in pa urejanje deponij, centra za socialno delo. Skratka, tukaj noter verjamem, da je veliko stvari, ki je na nivoju ki bi se jih z nivoja pokrajine bistveno lažje urejalo in pa seveda ravno tako kot prej, ko sem omenil, da vsak evro v občini dvakrat obrnjen, verjamem, da bi tudi na pokrajinah bi ta denar bil skrajno resno lahko naložen. Zdaj, v Sloveniji se spopadamo z veliko gnečo na avtocestnem križu. Vsak dan pravzaprav ljudje stojimo v kolonah mimo grede, v Ljubljano se nas steka preko 140 tisoč migrantov oziroma ljudi, ki migriramo. To pomeni, da nas nekaj močno duši in vkolikor bi mi uspeli centre, iz Ljubljane, potegniti v regionalne centre, določeno število ljudi, določeno število institucij, potem bi zagotovo že samo reorganizacijo lahko prihranili, ne vem, en pas na avtocesti. Tako da, da ni samo ustanovitev pokrajin pod neko, bom rekel, črto, bi stalo tok in tok denarja, ampak je treba upoštevati tudi, kaj pa nam takoj in kratkoročno prinese, drugače se bomo dejansko samo še ustavljali sredi avtocest. Ob obisku županov in pa predstavnikov regije Ukrajine v državnem svetu mi je bilo zanimivo, ko so razložili, da obramba Ukrajine temeli na regijski ureditvi. To se pravi regionalno, pokrajinsko so se organizirali in na ta način so veliko bolj uspešni. Smo pa v pripravi na pokrajinsko zakonodajo seveda obiskali različna ministrstva, tako če zelo poenostavim, ministrstvo dr. Jevška za regionalni razvoj in oziroma, ja, kako je že? Kohezijo je ta prva in regionalni razvoj in pa ministrstvo za javno upravo, kjer na ministrstvu za javno upravo so povedali, da izvajajo, se pravi, raziskovalni projekt, kako bi teh 12 statističnih regij razvili v 12 funkcionalnih regij. Torej, da bi nekako na ta način že uvedli neko dodatno stopno upravljanja, a je potem že to lahko posledično tudi, so to že lahko posledično tudi regije, seveda je en pristop, ki je za Slovenijo lahko tudi sprejemljiv. Verjamem pa, da bolj, ko se ukvarjamo z številom samih pokrajin, dlje smo od projekta. Torej, mi se moramo ukvarjati z vsebinam, z nalogam, kaj bi te pokrajine delale, zato je še kako na mestu predlog bivše ministrice Janovičeve, da bi lahko uvedeli pilotno pokrajino. Mi smo v tej delovni skupini državnega sveta razmišljali o eni ali več pokrajinah, tudi tako vprašanje je šlo na predsednika vlade, zdaj trenutno ali vlada podpira ustanovitev ene ali več pilotnih pokrajin, tako da na tem mestu tudi moje priporočilo ministru. Minister, če lahko malo povprašate, na kakšen način bi to pilotno pokrajino mogoče uvedel na, imamo več, bom rekel, predlogov, ena je sigurno Prekmurje, drugo je Gorenjska, tretja je Primorska, Belkraška, tako da imamo kar veliko interesa med župani in pa svetniki in svetnicami, tako da verjamem, da tukaj noter ne bi bilo težko dobiti pokrajin ljudi, ki so izredno zainteresirani za uvedbo te pilotne pokrajine. Seveda je pa potrebno takrat določiti, a ne na kakšen način,
na kakšen način pa taka pokrajina pilotna lahko deluje. Zdaj v osnovi, zakaj pilotna? Pri tej pilotni pokrajini še ne bi bilo potreben izvesti volitev, sicer vemo, da je potrebno izvesti volitve na celotnem področju Slovenije, ob nekem političnem soglasju pa bi lahko tako pokrajino oblikovali na način, da bi imela pokrajinski svet, ki bi ga vodil predsednik, predsednica, ki uživa v tem območju, v tej pokrajini neko zaupanje in bi imel še potem svoj kabinet, imela svoj kabinet, v katerem bi zaposlovala par ljudi, se pravi neko osko ekipo, ki bi se pa za operativne naloge tako predsednika, predsednice, kot pa te, bom rekel, pokrajinskega sveta bi pa izvajala regionalna razvojna agencija. A ne? In na ta način bi lahko ob določitvi nalog, ki bi bile enake, kot sem že prej naštel, to so prostorski plani, to so gradbena dovoljenja, skrb za vodotoke, precej natančno se ve, koliko to stane in bi lahko ta denar alocirali se pač posameznih ministrstev na pokrajine. Sam pokrajinski svet ne bi bil profesionalen v smislu zaposlitev, ampak recimo župani, gospodarstveniki, nevladne organizacije, ki bi ga sestavljali, bi bili honorirani na podlagi sejnin in pač teh minimalnih stroškov za povračilo, tako kot je recimo sestavljen državni svet. Ključno pa je, da lahko potem pokrajine sodelujejo tako z vlado Republike Slovenije, s posameznimi ministrstvi, kot na drugi strani seveda z mednarodnimi partnerji, kjer je pravzaprav, se pa dotikamo te osrednje teme, zaradi kar smo danes tukaj. Hvala lepa. Hvala, pa bi nadaljevali kar po vrsti, gospa Sunčana Glavak, jaz predlagam, bomo kar skupaj odgovorili, bomo malo začeli združevati vprašanja, zaradi tega, ker če ne nas čas prehitel. Vi ste članica, oziroma Hrvaška je članica Evropske unije 10 let, spremljamo vas zelo pozorno, glede na to, da smo sosedi in se nam zdite zelo uspešni, tudi pri recimo izvedbi nekih večjih infrastrukturnih projektov, s čimer imamo v Sloveniji evidentno težave. Eden izmed takih projektov je tudi most na Pelješac, vidim, da imate zraven tudi knjigo, da ste jo prinesli, mi smo ponosni, da je most tudi projektiral naš strokovnjak, gospod Marjan Pippenbacher, ki je tukaj v neposredni bližini tudi doma. Tako da zanima me, kaj je ključ do uspeha Hrvaške pri koriščenju evropskih sredstev, s čim še želite najbolj pohvaliti in mogoče tudi glede na to, da ste imeli katastrofalen potres leta 2020, na kak način ste se s tem soočili oziroma na kak način ste sredstva zbrali in investirali? Lepo prosim. Hvala lijepa na pitanju, sve vas lijepo pozdravljam, dame i gospodo. Točno, donijela sam knjigu jer mislim da je ovo jedini projekat, pa možda u cijeloj Europskoj uniji, koji je dobio svoju knjigu. Dakle, toliko je bio važan za moju zemlju. Dakle, san koji je trajao više od 30 godina i Hrvatska bez europskih sredstava nikada ne bi završila ovaj most. On je simboličan na nekoliko načina, spomenuli ste i sami. Vaš sugrađanin Slovenije projektirao ga je, međutim on je spojio teritorij ne samo Republike Hrvatske, već i teritorij Evropske unije. To je posebna simbolika i zato je most dobio i svoju knjigu. Eto, zato je ovo ovdje, međutim vratit ću se na vaše pitanje, dosta je široko, a kolega Bogović mi štopa vrijeme. Hrvatska je najmlađa članica Evropske unije, 10 godina članstva iza nas, međutim ono što možemo smatrati benefitom, to je da je Hrvatska doživjela svoju transformaciju ili možemo to vidjeti kao desetljeće transformacije, zahvaljujući prije svega članstvu u Evropskoj uniji. Ako to gledamo kroz financijski aspekt, tada treba reći da je Hrvatska u plusu 12 milijardi eura. Obično pitaju građani koliko smo mi uplatili, koliko od toga dobijemo natrag. Dakle, to je uvijek dobro znati brojke i biti realan u njima. Međutim, ulazeći u Evropsku uniju, nismo ju gledali samo iz pozicije dobivanja novaca i korištenja novaca, već moramo se sjetiti zbog čega smo to željeli, a to je zapravo zajednica zajedničkih vrijednosti
istih vrijednosti, prava, a ne samo financijske perspektive ili da gledamo samo iz financijske perspektive. Ekonomsko povezivanje, socijalna i teritorijalna kohezija nešto je što je svima nama zajedničko. Što se tiče nekakve ljestvice, uvijek se to gleda i ministar je rekao gdje je Slovenija, gdje je Hrvatska, tko je bolji, tko je lošiji, pa ima onda nekoliko statističkih podataka. Dakle, mi smo do 13. listopada ugovorili 147% alokacije, malo brojki za naše kolege novinare, potrošili smo 93% sredstava, dakle govorim perspektiva 2014-2020, samo su Rumunjska i Grčka ugovorile više u smislu postotka. Što se tiče apsorpcije, mi smo deveti prema statistikama Europske unije. U sljedećem desetljeću na raspolaganju će nam biti čak 25 milijardi eura sredstava iz europskih izvora. Moram reći da je zapravo u proteklih 7 godina, od 2016. godine, a to je ono što ste me i pitali, kako ubrzati sredstva, korištenje sredstava. Dakle, moram reći da za vrijeme sedmogodišnjeg mandata, sada već najdugovječnijeg premijera u Republici Hrvatskoj, gospodina Andreja Plenkovića, sve je krenulo puno brže. Prvo, morate imati političku volju, drugo, morate znati i treće, morate s ljudima razgovarati, bez obzira na političku pripadnost. Kada je preuzeo mandat prije 7 godina, od tada ne prestaje razgovor sa županijama, sa općinama, sa gradovima, da se detektiraju točno nacionalno važni prioritetni projekti. I to jest ono što je najvažnije. Ne može netko iz Ljubljane ili iz Zagreba znati što je dobro za vas ovdje. I tu moramo zapravo se osvijestiti da nitko osim građana koji žive u lokalnim zajednicama, kao što ste i vi rekli, što treba vama, ne može donositi te odluke. Kada stavimo u kontekst kohezijske politike, onda jedna brojka koja je vrlo važna, perspektiva 2014-2020, otvoreno je 1 milijun radnih mjesta zahvaljujući samo tim sredstvima ili tom novcu. 400 000 malih i srednjih poduzeća zahvaljujući tim sredstvima imalo je svoju uzlaznu putanju. Pelješki most 357 milijuna eura, dakle bespovratnih sredstava iz EU fondova. Zbog toga njega posebno apostrofiramo i posebno ga naglašavamo. Naravno da je tu čitav niz projekata, dakle gotovo 80%, između 70 i 80, možda i više 80% svih javnih investicija u Republici Hrvatskoj financirano je iz EU fondova. Bez toga mi ne bismo došli do brojke preko 12 000 projekata, a najvažniji su bili naravno cestovni, da ne kažem u COVID krizi koliko smo radnih mjesta sačuvali. Zaključit ću, kolega Bogović, neću toliko više o projektima, modernizacija hrvatskih željeznica, naravno e-škole, potpore za samozapošljavanje. I ono što nije manje bitno, a to je zapravo ovo što radimo i mi u našoj misiji. Koliko naši ljudi znaju o tome što se financira tim sredstvima. Posljednji eurobarometar, što se tiče moje zemlje, kaže da Hrvati su treći u Europskoj uniji po poznavanju EU sufinanciranih projekata. 72% ispitanih je čulo da nešto Europska unija financira, a 87% smatra da ta provedena ulaganja zapravo imaju pozitivan utjecaj na razvoj regija i gradova. To je ono što je najvažnije. Da ljudi znaju što radimo, i da ne misle da se to dogodilo slučajno. Dakle, kolegica Tomc je prije, čula sam u izjavi, rekla što je zapravo bit. Bit je to ovaj neravnomjerni razvoj, kao u svakoj zemlji. Tako kada to gledamo u okviru 27 članica zemalja Europske unije, da vidimo možemo li tu neravnotežu ili nejednakost ispraviti. A nećemo je moći ispraviti ako smanjimo kohezijska sredstva. Tu ću zaključiti. Hvala lijepa. Hvala lijepa. Nadaljujemo z gospodom Bogovićem. Tu se mi zdi pravno, da povem, da je on politik za neko vzorno politično karijero, bi rekla, da je šel od tega, da je bil predsednik krajevne skupnosti, da je bil v občinskem svetu 4 mandate župan, minister, izvoljen v državni zbor 2-krat, sedaj je evropski poslanec, bil je tudi predsednik Slovenske ljudske stranke. To nekako skrivamo v Sloveniji, medtem ko v tujini je izjemno pomembno, tudi če si predsednik stranke, zdaj ste v vlogi poslanca.
Zanima me predvsem vaš pogled, glede na to, da ste blizu informacij v osrčju Evropske unije, kaj se nam obeta po letu 2027, glede na to, da je minister lepo opisal, kaj trenutno teče v Sloveniji, pa morda tudi že hkrati, kakšen je vaš pogled na regionalni razvoj, na uvedbo pokrajin, glede na to, da vemo, da ste naklonjeni lokalnim skupnostim. Ja, hvala, bom še sebe štopil. Hvala tudi za ta opis, uvod. Jaz sem vesel, da imamo zdaj mladega predsednika ljudske stranke, ki je danes z nami, tako da življenje se spreminja in v 60-ih letih se ti precej stvari nabere, dokler jih doživiš, tako da sem pa vesel na to in mi tudi pri delu v Evropskem parlamentu zelo veliko pomaga to, kar sem začel v krajevni skupnosti v občini. Največ iz teh registrov črpaš, kako je treba znati tudi velike politike evropske pretvort na tak v besednjak, pa tudi v predstavitev, da jo ljudje razumejo, da vemo, zakaj pravzaprav gre. In tudi koncept pametnih vasi, ki je bil eno teh mojih, Fil Ružo, če lahko rečem, v tem delu je ravno to, da smo, ne vem, stvari iz področja preciznega kmetijstva, povezave prodajal kmeta s končnim potrošnikom do energetskih projektov na ta način želeli predstaviti. Zdaj, kaj lahko rečem, lep je bil sprehod skozi to kohezijsko politiko, sam sem bil izvoljen za župana 98. leta, ko smo se začeli približevati Evropske unije, tako da poznam mehanizme, ki smo jih na začetku koristili, da smo se te obrti, kako z evropskimi projekti delati, najprej malce naučili, dobili boljši dostop do teh sredstev, potem po vstopu 2.4, šli skozi polno perspektivo 2.7-2.13, v kateri, ki smo tudi v eni knjigi, ki smo jaz Moniko skupaj napisala, smo videli, da so tam bili zmagovalci te perspektive Poljaki, z nami je Pavel Kaleta, ki z nami je delal v okviru EPP na regionalni politiki, v tem odboru in Poljska je bila takrat zmagovalc tiste politike 7-13. Zelo mirno že rečemo, da bo Hrvaška zmagovalka politike 14-20 in izzivi so pred nami kako naprej. Sprememba te politike je šla v tej smeri, da smo najprej bili zelo kohezijska, se pravi, da smo delali ceste, poti, te osnovno infrastrukturo, prišli v ustvarjanje delovnih mest, zadnja leta pa vse več govorimo o zelenem prehodu, o digitalizaciji. Vmes so padle številne krize, migrantska, COVID, naravne nesreče, ki pritiskajo na solidarnostni sklad, zato je kar precej teh dilem, kako pravzaprav naprej in ena prva dilema, ki je zdaj tudi, ko se pogovarjamo in tudi ta pogovor je v sklopu tega, kako skozi kohezijsko politiko naprej, koliko bo reševanja kriznih situacij, hitrih odgovorov, ki so veliko krat potrebni, koliko pa bo dolgoročnih ukrepov, s katerim se bo, ne vem, prinesli tudi razvoj inovacije v posamezne regije. Kot sem že dejal, podnebne spremembe so naša stalnica, zdaj vidimo te posledice, zato je tudi skozi ta zeleni dogovor, skozi ukrepe za omilitev trenutne, pa tudi za izboljšanje, ne vem, manjših izpustov in vse to, kar bo zagotovo tudi nas zaposlovali v tem času. Naslednja zadeva, novi fondi prihajajo, Just Transition Fund za te regije, ki so premogovniške. Zdaj se pojavljajo problemi v regijah, kjer je bila železarska industrija, aluminij, tudi v Sloveniji smo zaprli v Kidričevem proizvodnjo aluminija, opozarjajo na probleme območje, kjer ima avtomobilska industrija velik vpliv in se glede na spremembo koncepta elektrifikacije avtomobila, marsikaj tam pričakujejo. Tako da izzivov bo vedno več. Definitivno je potreben dialog, to, kar je bilo s strani kolegice Sunčane omenjeno, včeraj smo slišali hrvaškega ministra, premijer Plenković ima na vsake 3 mesece sestanek z župani, regijami in se o tem pogovori. Tako da ta princip subsidiarnosti, ki je ključen v okviru kohezijske politike, se pravi, da damo tistim, ki največ vedo veljavo, je zelo potreben. Še naprej bo potrebna tudi ta nota solidarnosti, se pravi razvitejši, da bodo plačali več, kot dobijo nazaj in manj razviti na ta način jih dohitel. To je največje razmerje, ima recimo Bolgarija, ki 5-krat več sredstev dobi, kot plača v evropski proračun, ne vem, Nizozemci dobijo pa samo pol, še manj kot tega. In to je ta logika solidarnosti, skozi katere se moramo najti tu noter.
pa imeti na konc koncu drugačen cilj, kot ga imajo na Siciliji, ker sem slišal, da je največji praznik, da kratko ugotovijo, da so še vedno izpod 75% poprečja EU-ja, ker bojo še vedno deležni evropskih sredstev. Jaz bi bil čim prej rad na 120, ne na 75, ne, tako da razvit regije. Eden od večjih izzivov je ta depopulacija podeželja, pa tudi centralizacija moči. Tu imajo na primer Finci velike probleme, zakaj recimo je Bratislava 150% EU poprečja, Slovaška pa še naprej deležna kohezijskih sredstev, ki se na koncu stekajo v centralizacijo, zapravo med to notranjo decentralizacijo vzpostavljeno znotraj posameznih držav. Problem energetske revščine, transformacije na področju energetike, nekaj ključnega, ki je tako za pomembno za ljudi, kakor tudi za konkurenčnost evropskega gospodarstva, krepitev podnebnega, tega solidarnostnega fonda, ena od teh naših skupnih izzivov, nekaj, kar moramo biti zelo pozorni. Regija, ki je v zostanku, ki se ne razvija, je regija, kjer bo veliko prej se začel evroskepticizem in pa vse neumnosti, ki so povezane potem z raznimi, ali pa neumnosti, težave, ki so povezane s tem in to, mislim, je tudi politična kohezivnost skozi ta sredstva zelo, zelo možna. Sredstva so bila omenjena, ne smemo dovoliti, da bo se še enkrat zmanjšal, ta kohezija je manjša od prejšnje in jaz mislim, da je teh izzivov toliko in da se ravno skozi kohezijsko politiko pride do ljudi na teren, da ljudje vedo, tudi v Sloveniji je bilo ključno to, da smo videli v občini projekt sofinanciran z evropskimi sredstvi in to je tisto vezivo Evropske unije tudi in mislim, da moramo enostavno s tem tudi nadaljevati. Nekaj, kar je bilo tudi poenostavitev te politike, to je ves čas govorimo, vendar je očitno vedno bolj kompliciramo, se pravi na vseh ravneh in eno zaključujem z naukom ali pa s tem, kar sem včeraj od državnega sekretarja na Hrvaškem gospoda Orliča slišal, pri njihovi popotresni obnovi, ki je imela velike težave na začetku, so se potem sedli skupaj in začeli spreminjati zakonodajo, ki je bila prilagojena popotresni obnovi in v 6 mesecih so porabili 1 milijardo evrov. To je treba tvoje drugo pitanje, super, ali ne znam da ćeš imati priliku. In mislim, da tukaj se moramo nekaj naučiti v tej fleksibilnosti, hitrosti in pa tudi to, kar je tudi z njihove strani bilo včeraj ponujeno, pa mislim, da moramo Slovenci izkoristiti tudi izmenjavo teh izkušenj in da eno drugega učimo dobre strani. Zagotovo se pa lahko tudi veliko dobrega naučimo v Sloveniji in to, kar najbolj izpostavljam v Evropski uniji, ta policentričen razvoj, ki ima korenine v 70-ih letih in takrat so bili v Sloveniji dovolj modri, da nismo stavili samo na 2-3 velika mesta, zato je danes tudi Kozjansko obsotelje, Posavje poseljeno in upam, da smo v zdaj po letu 2020 dovolj modri, da ne bomo to zapravili, kaj so nam predhodniki odličnega že naredili. Hvala lepa. Hvala se tudi zaradi tega, ker mislimo, da bi moglo biti več od spodaj na zgor, akcij v Sloveniji tudi v državnem svetu toliko zagovarjamo pokrajine oziroma vse uvedbo nekih pilotnih pokrajin v prehodnem obdobju, dokler ni politične volje, da se tudi dejansko pokrajine uvedejo. Za zaključek še beseda gospe županji občine Kozje, gospe Milenci Kranc. Vi ste tudi zelo uspešni, delujete v Savinjski statistični regiji, pa bi prosila, če lahko še vi nam orišete, kaj ste naredili s pomočjo evropskih sredstev in tudi kakšen je mogoče vaš pogled na pokrajine, glede na to, da zaključujemo. Torej, spoštovane poslanke in poslanci v Evropskem parlamentu, spoštovani kolega župan, spoštovani minister, spoštovani predsednik državnega sveta, gospe in gospodi, dovolite mi, da vas prav lepo pozdravim tudi iz občine Kozje. Za Kozje in Kozjansko je nekoč veljalo, da smo precej nerazviti oziroma zaostali, ampak vsled evropskih in državnih sredstev smo se iz tega zelo spretno izvili in naj povem, da je v zadnjem obdobju, v zadnji perspektivi 14-20 bilo v subregiji Obsotelje in Kozjansko skupaj izkoriščenih slabih 24 milijonov evropskih sredstev iz različnih virov in občina Kozje se uvršča na prvo mesto po teh sredstvih na število prebivalcev. Tako pomeni, da tako kot je gospa Kerbiš rekla, da je treba delati od spodaj na vzgor,
Pravzaprav zelo veliko je bilo postorjenega na osnovni infrastrukturi. Moram povedati, naša občina se razprostira na 90 kvadratnih kilometrih. Tukaj nas je 3200 prebivalcev, to terja toliko in toliko osnovne infrastrukture, ki smo jo uspeli posodobiti in urediti tudi s pomočjo tovrstnih sredstev. Veliko je bilo postorjenega tudi na primeru šolstva, zdravstva, veliko tudi se pravi na energetskih sanacijah in potem se pravi pri hrankih, pri energijah in tako naprej, tudi na področju zdravstva, tudi na področju ureditve športne infrastrukture, tako je bila zgrajena nova dvorana. Veliko sredstev smo koristili tudi z področja lasov, ti so enako pomembni vložki v okolje in ravno te projekte zelo dobro tudi vzamejo za svoje ravno občanke in občani. Naj pa omenim dva večja projekta, ki jih pa v danem trenutku izvajamo in sicer iz ukrepov za okrevanje in odpornost. Gre za ureditev novih vsebin na gradu Podsreda. Vrednost projekta 1.600.000 evrov. Iz naslova evropskih sredstev smo uspeli pridobiti slab milijon nepovratnega denarja. V sklopu tega projekta bomo uredili dodatne prenočitvene kapacitete in pa poslovni dvorani v samem gradu in uredili romansko kapelo. Tako želimo združiti družinski in poslovni turizem v tem delu. Drug projekt, ki bi ga pa želela omeniti, pa je seveda tudi gradnja stanovanjskih vsebin v samem naselju Kozje. Ta projekt pa je vreden, se pravi, 1.400.000 evrov, polovico pa smo uspeli pridobiti iz naslova evropskih sredstev. V danem trenutku pa se v našem kraju gradi tudi dom starejših občank in občanov, tako da je pravzaprav poskrbljeno za vse generacije. Potrebno je vedeti, da je naše območje, kot že rečeno, zelo veliko, razpršena gradnja in pravzaprav želimo tako območje ohranjati živo, kajti vse skupaj pravzaprav pripomore tako na eni strani, bom rekla, urejenemu okolju, turizmu in pa ne nazadnje tudi razvoju gospodarstva. Tukaj imam v mislih kmetijstvo, ki je del tega. In verjamem, da bomo to tudi uspeli, kar se pa tiče pokrajin, apsolutno da, s tem, da je to zelo velik izziv tako za Republiko Slovenijo v smislu decentralizacije in hkrati priložnost za razvoj lokalne skupnosti v smislu, da se določene službe pač pripeljejo tudi bližje ljudem. Seveda pri tem pa naj velja resen razmislek, katere naloge, katere vloge in pa seveda tudi financiranje vseh teh struktur. Moram povedati, da na podeželju imamo še veliko priložnosti in možnosti razvoj samo ob pogoju, da bomo občine dovolj stabilno financirale, da bomo lahko bile deležniki tudi z lastnimi sredstvi pri številnih evropskih projektih in razpisih, ki jih danes tudi že minister omenja. Tako, hvala lepo. Hvala, s tem smo več ali manj zaključili. Jaz predlagam, da gremo še en krok, ampak da se omejimo na približno eno minuto. Za ministra imam vse eno konkretno vprašanje, glede na to, da je poudarek na lokalnih skupnostih, pa da imate zakon o skladnem regionalnem razvoju odprt. Če nam boste lahko v teh zaključnih mislih povedali, kaj nas čaka v okviru tega zakona in vseeno bi vas izvala, kakšen je vaš pogled na to pilotno pokrajino v prehodnem obdobju, ker vemo, da trenutno ni realno, da jih uvedemo. Vse ostale bi pa prosila, da mogoče poveste, kaj pa bi vi spremenili na področju evropskih sredstev, če bi imeli v rokah škarje in platno, kot jih recimo trenutno ima tudi naš pristojen minister, ki je danes z nami, pol pa bi predali še besedo publiki za njihova vprašanja. Tako da lepo prosim, najprej minister, pol pa kar po vrsti. V pokrajinah sprašujete nekoga, ki je bil član delovne skupine, ki je pripravilo gradiva za ustanovitev pokrajin kot predsedujoči skupnosti občin, pa tisti, ki je bil pobudnik za ustanavljanje pokrajin. Torej, odgovor sem dal jasen. Kot član vlade pa jaz komaj čakam, da bomo prišli do trenutka, ko bo to prioriteta vlade. Ampak dokler se ukvarjamo z poplavami, dokler se ukvarjamo z
problemom, dokler gremo iz krize v krizo praktično in krizno upravljamo, je seveda težko govoriti, da bi začeli projekt, ki je zapisan v ustavo, za katerega porabimo čas in mir. In se mi zdi, da je tu odgovor zelo jasen. Torej, da, apsolutno vlada kot taka podpira ustanavljanje pokrajin. Jaz sem za to, da se tudi takrat, ko sem še jaz bil župan in predsedujoči skupnosti občin, smo razmišljali o pilotnih pokrajinah, ker je veliko razlogov že bilo našteti, da ne bom zdaj ponavljal to, kar je bilo povedano strani predsednika državnega sveta. Politična volja je, mi smo bili takrat pri predsedniku Pahorju, vse koalicijske, opozicijske stranke in politična volja je. Vprašanje je, kakšen korak in kdaj je ta korak treba narediti in osnovno vprašanje je to. Dokler ne bo rešeno vprašanje financiranja pokrajin iz vira davkov, ki se v pokrajini poberejo, se ne pogovarjate o pokrajinah. To je osnovno vprašanje. Pokrajina mora del davkov, ki jih sedaj plača državi, ohraniti v pokrajini. Zato, ker potem lahko razvojno razmišlja, ker ve, koliko denarja bo imela naslednje leto, čez pet let, in ne, da se bo predsednik pokrajine hodil vsako leto pogajati k vladi, koliko denarja bo pokrajina dobila. To je po moje osnovno in temeljno vprašanje. Zdaj pa vprašanje glede zakona o skladnem regionalnem razvoju. Odprli smo ga zaradi tega, ker so na to upozarjale občine, ker so glede problemskih obmejnih območij kriteriji nekorektni, veliko občin je izuzetih iz tega zakona in to bomo popravili. Druga stvar, financiranje regij iz naslova dogovora za razvoj regij po mojem prepričanju mora potekati tako, da denar, ki je namenjen regijam, gre tudi regijam in se na nivoju regij tudi kar se da uspešno in pa kakovostno porabi v skladu z pravili Evropske unije, v skladu za nacionalno zakonodajo. Danes denar, ki je namenjen regijam, dobijo ministrstva in potem na koncu finančne perspektive ugotovimo, da denarja ni. Kakšen dogovor za razvoj regij je to? Ni ustrezen. In to je definitivno ena od prioritet tega zakona. Naslednja stvar, ukinjanje pošt, bank in drugih državnih inštitucij na problemskih obmejnih območjih je nesprejemljivo, ker to v bistvu ruši kakovost življenja na teh območjih in zaradi tega se soočamo tudi z vprašanjem demografskih problemov v naši državi. In pa še zadnja stvar, mi imamo mehanizem celostnih teritorialnih naložb, 12 mestnih občin, imamo pa mesta v Sloveniji, ki so večja od nekaterih mestnih občin in niso deležna teh sredstev. Tudi to je predmet, o katerem se bomo pogovarjali v novem zakonu. Mi smo v nastajanje tega zakona vključili vse deležnike, občine, regije, razvojne centre, gospodarsko zbornico, obrtno zbornico, vse, ki kakorkoli vsi, ki se kakorkoli srečujejo s tem zakonom in prepričan sem, ker imamo zdaj velik nabor dobrih predlogov, da bo ta zakon zelo blizu takega, kot si ga vsi želimo. Hvala lepa. Res moramo biti kratki. Gospod Lotrič, mogoče odziv vaš zaključen? Ja, hvala lepa. Jaz zelo pozdravljam usmeritev Ministrstva za kohezijo in regionalni razvoj zaradi tega, kar predlagam, da se pravi, smiselno bi bilo, da bi ministrstvo, Jevškovo ministrstvo, kot mu rečemo, Ministrstvo za kohezijo in regionalni razvoj, prevzel lokalno samoupravo, prevzel skrb za ustanovitev pokrajin, zaradi tega, ker se mi zdi to, bom rekel, zelo naravna pot. Ne bom se spuščal v finance, ker so bile zelo dobro omenjene. Odprl bi pa še tretji steber, ki je pa nujen, to so pa kadri. Vemo, da razpolagamo nekje v Sloveniji z približno 700 ljudmi, ki delujejo na področju kohezije in pa verjamem, da je to tista številka, ki je zadost velika, samo pravilno z enega mesta bi jo morali tako opolnomočiti po administrativni in pa po strokovni plati.
Hvala, gospa Glavak, zaključna misel. Hvala vam lijepa, pa zapravo sam završila i zaključila na onom prvom krugu jer ste rekli da neće biti drugog. U svakom slučaju, iz perspektive politike, politika mora odgovarati na izazove vremena, mora odgovarati puno brže i puno konkretnije. To smo vidjeli i na primjeru potresa u Republici Hrvatskoj, nažalost i petrinjski i zagrebački. Ono što je dobro proizašlo iz toga, osim što smo iskoristili sva sredstva koja su nam bila na raspolaganju, jest da naša praksa zapravo će biti upotrebljena na razini Europske unije i to će koristiti drugim zemljama u premošivanju prepreka s kakvima smo se čuli, smo susretali i vi nakon poplava nedavnih koji ste imali. Od lanaca zapovjedanja, od zakonodavnih akata koji se moraju promijeniti kako bi građani osjetili da politika ide u korak s vremenom, a ne da politika 5 godina ne može nešto promijeniti. I mislim da smo to pokazali, bilo je početnik nesnalaženja, ali ovo da smo napravili dobar posao je poruka od strane Europske komisije, pa eto i ovdje iz Slovenije, kao što su rekli neki od ovdje nazočnih. Hvala vam lijepa. Hvala, jaz pa zdaj s Francijom bi pa zaključila, glede na to, da gosti to srečanje, pa bi pol še res pustili publiki, da tako vpraša. Izvolite, Francijo. Zelo na hitro, direktno na tvoje vprašanje, Monika. Prvo, kar se tiče kohezijskih sredstev, ohranitev višino sredstev na evropski ravni, če možno ukrepiti. Drugo, ko pridejo ta sredstva na državno raven, čim večja alokacija zdaj na statistične regije, prenesti na krepitev s tem teh regij, sem kar za to, da se zame to kot neko začetno izhodišče za proti smer, proti pokrajinim, prenašati na ta območje tudi odgovornost, ne vem, mogoče za javni promet v tistem delu, organiziranje gospodarskih con, srednjega šolstva, povezanega z gospodarstvom, krepitev gospodarstva, doslej lokalnim skupnostim, kot da ni treba tega delati, ampak je to osnova, da doživimo, pa navedati to, kar je gospod Lotrič že o prostorsko planiranje. Kar se pokrajin tiče, krep, trikrat ja, 2008 sem bil skupaj z gospodom Žagarjem zelo blizu, ko se je to delal. Vstavil se je takrat, ko je bilo treba ugotoviti, koliko ljudi bo pa treba preseliti iz Ljubljane na nižji nivo, oziroma koliko bo manj delovnih mest v Ljubljani. Še lažje bi se za denar zmenil, ampak se je birokracija uprla in bodite pozorni na to, ko bote delali, da ne bo tretji rang uradnikov določil pokrajin, ampak da je bo politično dogovorila politika skupaj z lokalno regionalno revijo. Primerno financiranje občin, da bote imeli denar, da bote lahko parirali temu, občine znajo delati in so uspešnejše, tudi v Savinjski dolini ne bo država postavila hiše, občine v sodelovanju z ljudmi, kot primer poplavne zgodbe, se pravi spoštovati in uporabiti občine, ker so sveto del naše politike. Na Hrvaškem imate kontinuiteto na državni ravni, pa nas imamo jo vsaj na lokalni ravni in mislim, da je to nek stabilizator mirnosti pa razvoja tudi v občini. In pa zaključil bom s tem, da mislim, da moramo še bolj opolnomočiti podeželje in če je, ne vem, 8% regionalnega sklada zdaj za mestne, urbane populacije, mislim, da bi v te smeri, ko sem prej omenil, ukrepe z področja pametnega podeželja, od digitalizacije podeželja pa vseh teh stvari, morali zelo ciljno usmeriti preko statističnih regij in opolnomočiti podeželje, da bo Slovenija še naprej tako lepa, ker bo poseljena tudi na podeželju. Hvala za vaš prispevek na tem omizju. Odpiramo kratko razpravo. Gospod Balažic, izvolite. Se bom jaz naslo. Torej, najlepša hvala za besedo. Najprej gospod Bogovič in gospa Sunčana Glavak, čestitke za organizacijo dogodka, ki vendarle odpira marsikomu oči. Mislim, da je bilo danes precej stvari odlično predstavljenih in v bistvu izpostavljeno, kaj evropska sredstva pomenijo za to državo. Jaz sem pa človek akcije. Jaz in na tem bi pa mogoče izpostavil vendarle dva momenta. Prvi moment je ta, da zdaj s poplavami, ki so prizadele četrtino države, smo dobili idealno priložnost za regionalizacijo Slovenije. Vem, da se je država lotila po poplavne obnove preko v bistvu oblikovanja regionalnih pisarn. Glejte, predno se boste vi zmenili, kako boste financirali regije, pa vse skupaj bi lahko že v tem trenutku z interventnim zakonom na te regionalne pisarne prenesli določene pristojnosti, recimo pristojnost urejanja vodotokov, tudi do prvega reda, in pa pristojnost, recimo, urejanja gozdnih poti.
In če bi dali ta nek pozitiven signal, verjamem, da bi se kritična masa tudi za uvedbo regij začela kotaliti in bi se premaknili korak naprej z mrtve točke, v kateri se roko na srce vrtimo že zadnjih 30 let. Druga stvar, vem, da mogoče gospod Jevšek ni najbolj primeren minister za to, ampak je minister za finance, oprostite, jaz ne kupim logike sklada za obnovo Slovenije. Pri vsem, kar smo danes slišali, pri vseh kohezijskih sredstvih, ki jih imamo na voljo, pri sredstvih iz NOO-ja oziroma sklada za okrevanje in razvoj, gremo mi delati nek poseben sklad, kjer v bistvu imamo željo samo dvigovati davke, da bomo ta sklad financirali, v bistvu pa s tem zakrivamo lastno nesposobnost črpanja evropskih sredstev. In tako kot je bilo rečeno, glejte, mi vse te občine, ki so bile prizadete, lahko obnovimo vse osnovno infrastrukturo preko naslednje razvojne perspektive. Ljudem pa lahko pomagamo tudi preko NOO-ja. In tukaj bi jaz saj osebno si želel malo več angažmaja, pa tako kot sem rekel, ni ravno kritika na vas, gospod Jevšek, ampak ste vendarle predstavnik vlade, da se da vsem oči v to. Tudi, če se spomnimo zadnjega obiska von der Leyenove v Sloveniji, ki je prav posebej poudarila in te besede so mi ostale izjemno v ušesih. Glejte, če ne zmorete sami, vam pošljemo mi pomočnike, da boste pisali projekte za NOO. Zakaj se te možnosti ne poslužimo? In zakaj vse, kar dobivamo, vse, kar v praksi dobivamo, je pod pretvezo neke lažne solidarnosti, v bistvu samo dodatne obdavčitve podjetij, kar smo zdaj le nazadnje dobili preko solidarnostnega prispevka oziroma spet neke permutacije le tega. Na tej točki se končam in še enkrat se zahvaljujem za to možnost oziroma za odlično organizacijo. Še kakšno vprašanje? Jaz bi odgovoril, ker sem bil izzvan, imam občutek kot član vlade, ne glede na to, da sem finančni minister. Glejte, občine so že dobile prejšnji teden plačane avanse za škodo, ki je bila povzročena za poplavami. To je ena stvar. Druga stvar, jaz se ne spomnim, da bi Ursula von der Leyen Sloveniji ponudila pomoč za pisanje projektov iz načrta za okrevanje odpornost. Mogoče nisi bil zraven takrat, ko je to povedala, ampak to znamo mi sami narediti dobro. To je ena stvar. Zdaj, sklad za obnovo je pa v bistvu institut, ki bo iz različnih virov zbiral denar za obnovo tega pač območij, ki so prizadeta s poplavami. Moram pa spomniti, da je mislim, da bo to danes dano v javno obravnavo, zakon o obnovi in razvoju, kjer so ukrepi, o katerih smo govorili, tudi zaradi hitrejše obnove vključeni, tako kar se tiče umeščanja v prostor, kar se tiče financiranja in še nekaj, ministrstvo za kohezijo, regionalni razvoj je predlagalo umestitev člena, ki je vključen v ta zakon, po katerem bo možno posamezna območja, ki so razvojno prizadeta in so na območju, ki jih je prizadela poplava, za posebnim programom dolgoročno razvijati. To je bil predlog po vzoru zakona o Posočju, zakona o Pomurju in ta člen v bistvu omogoča pravno podlago, da se dolgoročno naredi program za posamezna območja na ne samo glede protipoplavne obnove, ampak tudi glede gospodarske obnove turizma, razvoja turizma in tako dalje. Jaz mislim, da moramo zaključiti, razen če bi bilo še kako nujno vprašanje strani novinarjev, drugače pa predlagam, da